Lepo pozdravljeni in dobrodošli že v kar 7. epizodi Music Max Gosti, kjer gostimo najboljše glasbenike iz celotne Slovenije. Tokrat smo se odločili, da gremo še en korak naprej. Odpravili smo se namreč v Rogaško Slatino, v sam center. Kot lahko vidite, smo obdani z zelo lepimi okviri. Nahajamo se namreč v optiki Toplišek in gostimo enega in edinega Andreja Topliška. Pozdravljen. Živijo, lep pozdrav. Najprej, najlepša hvala za tako lep sprejem, v bistvu, ker smo slučajno v optiki in tudi oba dva nosimo očala, si mi ponudil in mi lepo sčistil očala, da bom lep tudi, tudi na kameri. In ja, v bistvu gre za, kljub temu, da imamo glasbene podcaste, se bom danes tudi dotaknila malo, bom rekel, tvoje družinske tradicije, lahko rečemo na nek način, ne? Se pravi, tale optika, v kateri se nahajamo, obstaja že 30 let, tako Music Max. O, odlično, super, vse najboljše. No? Ja, enako. ok, da ne bomo predolgo, zagotovo bomo še kar, kaj omenila o bom rekel, samem prostoru, ki je zelo čudovit, pa grema kar, bom rekel, k tisti bistveni stvari, ti si namreč pustil en zelo velik pečat v slovenski glasbi, ampak ta pečat v bistvu nekako se izmenjuje med dvema svetovoma, ne? Kot smo se tudi že danes pogovarjali. Ne? En del je v narodno-zabavni glasbi, en del pa je v jazz glasbi. In zanima me, kako je sploh prišlo do tega, ker po izobrazbi si optik, ja, da si se v bistvu sploh, bom rekel, že v rosnih letih, predvidevam, začel ukvarjati z glasbo. Kakšni so bili tvoji prvi stiki, bom rekel, z instrumentom, kaj je bila tvoja prva ljubezen, kaj je bil tvoj glavni instrument in mogoče tako naprej. Je prvi instrument je, in prva ljubezen je bila harmonika. To še danes igram, ne. To se je zgodilo nekje tam pri petih letih, štirih, petih letih, dobil sem tako zeleno, tako čisto malo harmoniko mi je rada kupil. In, ampak takrat še to nič ne moreš ven spraviti, pa tudi tisti instrument ni bil glih, ne vem kak, tehnično dober. Ampak bolje bil pa tisti glavni klik, ata je tudi igral, še zdaj igra, ne. Ampak tisti glavni klik se je zgodil pri tam nekaj pri šestih letih, ko sem pač prvič slišal Avsenika v živo, ne. Takrat sem bolj vejo, ja, harmonika, to je to, ne. To moram igrati. No, pol kasneje, še pa drugi instrumenti, pa recimo ta naslednja taka ljubezen je bila tudi kitara, pa pozneje pol trobenta, potem pa normalno še klavir, ker če je harmonika, tudi klavir, sintetizer, kitara, bas kitara, kontrabas, trobenta, pozavna, pa še kakva tolkala, ampak potem se z leti pa zopet osredotočiš na tisto, kar je res pomembno, oziroma zakaj si tu, ne. Jaz sem verjetno zaradi harmonike tu. Se pravi, ta družinska tradicija nekak ne samo optika in očala, ampak tudi oče je igral harmoniko. Tako. Bom rekel, je potem on bil tvoj prvi neke vrste učitelj harmonika, ali si šel relativno hitro potem v glasbeno šolo, že pri šestih letih, kaj takega? Ja, v glasbeno šolo sem šel pri šestih letih. Učil me je Adam Bičkej. Ampak seveda doma pa, ko vadiš pa raziskuješ, je pa še vedno bil ata tisti nadzornik, ko je rekel, to je ok, to ni ok. Pa se seveda tudi skozi poslušanje glasbe, kar je zelo pomembno, opažam, da dan danes mladi glasbeniki ne poslušajo toliko glasbe, kot smo jo mi. Ja. To se mi zdi zelo pomembno, ker poslušanje je, igra veliko vlogo v tej smeri, kam se razvijaš, oziroma poslušanje poglablja tvoj, ne bom rekel okus za glasbo, ampak tvoje dojemanje glasbe. Ja, tudi ne? Percepcijo mogoče glasbe, ja. Tudi spekter si širiš. Ne? Meni je tako. V bistvu zelo zanimivo, če pomislim recimo 70-ta, 80-ta, pa potem, ajde rečemo, začetek 90-ih, ko še tehnologija ni bila tako razvita, dejansko so se kolegi dobili, da so vinilke poslušali recimo, ne? Svojih najljubših bendov, pa kaj tajega.
tega, bom rekel, dan danes več ni toliko, celo format glasbe deluje, kot da se je skrajšal v bistvu, ne. Se pravi, gre, bom rekel, za neko mogoče hiperprodukcijo, poslušaš enkrat, ti pride mogoče v uho, pol pa pozabiš, ne, ni pa več tistega nekega, kako bi rekel, dojemanje glasbe kot, kot da bi šel film gledati v bistvu, ne, da se lahko poglobiš, pa ta neka čust, pa tudi probaš ven potegniti, lahko vpliva na tebe, ne, ker nedolgo nazaj sem videl en intervju v bistvu enega znanega kitarista iz Amerike, je rekel, glasba je kot hrana, ne, ful je odvisno, kje si, kdaj jo poslušaš, s kakšnim namenom jo poslušaš, pa kak jo boš tudi pač pol vzel, ne, ponotranjo, kakorkoli, ne. Tako. Tak da, hrana je pa lahko tudi zdrava, domača, lahko je pa tudi hitro pridelana. Hitro pa pripravljena. Tako. Ok, naštel si zelo veliko instrumentov, ne, zdaj ni, ker se že malo poznamo, ker si tudi že zelo veliko pomagal Music Maxu, tako in drugače, tudi v glasbenem smislu, tudi nastopal na kakšnih prireditvah, ki smo jih priredili v sklopu Music Maxa, vemo, da si multiinstrumentalist. Ampak naši gledalci si pa verjetno ne predstavljajo, zato bi mogoče probala malenkost opisati, se pravi, začelo se vse skupaj s harmoniko pri 6 letih, tvoja družina je v bistvu že v tem času vodila oziroma delala v tej optiki. Predno nadaljujemo, moramo tudi reči, da Music Max je tudi zelo meni pomagal. Aha, hvala lepa. Drugač pa ja, mama je optik po poklicu in potem seveda konec osnovne šole sem tudi jaz šel v optično šolo. Zdaj tudi moj starejši sin je tudi upisan v optično šolo. Mlajši tudi pravi, da bo tudi šel za optika, tako da jaz mislim, da bomo verjetno to tradicijo naprej peljali. Ampak, ok, glasba, ja, glasba je pa vedno še zelo prisotna pri nas, tudi redne debate za mizo so v različnih stvareh, ampak tudi v glasbi, ne, vedno. Se pravi, mama optik, oče je glasbenik. Tako si nekako povzel mogoče. Za hobi glasbenik, ja, hobi glasbenik, tako je zdaj, recimo. Bil sem poklicni glasbenik 20 let, zdaj pa sem hobi glasbenik. Ampak zanimivo je to, da zdaj v bistvu največ glasbe ustvarim, ko jo stvarjam za hobi. Pa, kako bom rekel, najbolj resno sem se zdaj spravil k komponiranju. Prej nisem tak bil aktiven z komponiranjem, kot sem zdaj. No. Prej je bila mogoče malo bolj služba tudi, ne? Pa, ja, pa neprespane noči, skozi tista utrujenost, pa zdaj pa je to ustaljen tempo, ne, zjutraj ostaneš, zvečer greš pravi čas spat, pa lažje kaj narediš, ne. Ja, definitivno. Bi rekel, da je kar zna biti, bom rekel, če si kot javni izvajalec glasbe, ki nastopa, bom rekel, ali so to kakšne privatne zabave, ali gre to za festivale, šotore, je kar garaško delo, ne? Predvsem je problem te dolge zabave, ne, ki, na katerih igraš 6, 7, 8 ur, ne, recimo poroke, to je zelo naporno. Ne. Zdaj, če si predstavljaš, da še potem harmoniko nosiš, ne. Ja. Harmonika moja ima 12-13 kil, ne. Potem zjutraj jih že ima 60, tako je težko. Že ima 60, ja. Tak je, ne. Tak je, ja. Zato je zelo naporno, ampak zato pravim, da zdaj je mogoče lažje mentalno ustvarjati, kot pa je bilo prej. No. Mogoče malo bolj čiste misli, kar se tiče tega, da nisi rabo eno noč prej biti nekje 8 ur, no pa igrati. Ne. Ja, zagotovo si pa tudi užival seveda, v igranju. Ne. To je bilo tisto kaljenje, ne, ko te skali. Ne. To more biti. Pač. Mi smo to imeli srečo, da smo dali skup teh 20 let v, se pravi, z dobrimi prijatelji, pa da še imamo danes kontakt, pa da smo imeli vsi nekako podobno vizijo, pa da smo se imeli fajn, no, ko smo, sicer smo zelo fejs delali, ni bilo vedno enostavno, je bilo tudi težko, ampak bilo je, pa v večini primerov je bilo pa fajn. Bi rekel, da v bistvu omenil si 20 let nekako si se profesionalno ukvarjal z glasbo in bom rekel z samim nastopanjem. V tem času si zagotovo, ker glasba definitivno povezuje, je, bom rekel, družben, kako bi rekel, koncept nekega preživljanja časa ali pa
rečemo temu, v bistvu v končni fazi celo nek ritual, ne, kot sam nastop, si zagotovo spoznal ogromno, nekatere celo mi poznamo, kot recimo Majko Rešar, ne, glasbenikov, ki lahko rečeš, da so tudi prijatelji za življenje, pol konec koncev, v bistvu. Seveda. Ja, ogromno jih spoznaš, ampak več, ko debatiraš z njimi, več, ko se pogovarjaš, potem nekako, ne vem, to se potem poklopi, da s tistimi, ko se najbolj jameš, potem tudi sodeluješ. Mm-hmm. In recimo Mike je eden takih, ko v bistvu sodeluje, ima že, poznama se že, odkar je prišel v Slovenijo, pravzaprav, jaz ga zelo cenim, jaz mislim, da če on ne bi takrat prišel v Slovenijo, vprašanje, kje bi bila narodno zabavna glasba danes. Verjetno ne na tako visokem nivoju. On ima velike zasluge za našo narodno zabavno glasbo. Sigurno ne. Zelo lepo povedano. Definitivno sem mnenja tudi, da imaš ti zasluge za to, ne? Da sta skupaj sodelovala. Ne? Še sodelujemo, hvala Bogu. No, tako. Ok, se pravi, ko si se pisal potem v glasbeno šolo za klavirsko harmoniko, v bistvu, ne? Si bil star takrat približno 6 let. Ja. Se pravi, dokončal si potem nižjo glasbeno šolo. Glasbeno, ja. Kakšne so bili potem, rekel, kakšna je bila potem tvoja profesionalna glasbena pot naprej, po končani nižji glasbeni šoli? Jaz sem, takrat so bile nižje glasbene šole, zdaj ne vem, kak je zdaj, ampak takrat so trajale 6 let, ne. Uh-huh. Potem sta mi starša rekla, pa bi bilo fajn, da bi še mogoče eno leto šel, dve za klavir, ne. Uh-huh. Pol šel, ampak ni bilo smisla, ker nis nič vado, ne. Okay, pa sem zaključil tisti klavir. Ja, poj, ko sem pa bil star, takoj, še preden sem naredil izpit za avto, se pravi, pred 18. letom, smo se že pa potem z okroglimi muzikanti dogovorili, da pač probamo poklicno, pa da vidimo, kaj bo ratalo. Še pred tem, se pravi, v mestno obdobje med mojim 12. in 17. 18. letom sem imel pač svoj ansambl, ansambl Toplišek, smo posneli oziroma ustvarili eno ploščo, pravzaprav takrat so bile še kasete. Takrat so bile še kasete. Ja, ja. In to je bilo to, potem pa okrogli muzikanti pri mojih 18 letih. Spravi, če povzamem na nek način, ti si končal nižjo glasbeno šolo, pa si prišel v bistvu z neko ekipo glasbenikov, prijateljev, v bistvu kar profesionalno nastopati in si se v bistvu kalil na samem terenu. Ne? Tako, ja. Ni bilo zdaj, da bi zelo dosti časa hodil v glasbeno šolo, v smislu tega, da bi imel srednjo glasbeno šolo, pa še potem... Teren ta je naučil in naredil v to, kar si danes, kar je v bistvu super, ne? Se pravi, da se tudi, bom rekel, včasih, oziroma sploh z tvojega vidika, mogoče, ker si vseeno v samem štartu videl, kak je biti v nekem sistemu v glasbeni šoli, pa zagotovo tudi ogromno tvojih glasbenih kolegov, s katerim sodeluješ, so mogoče dlje časa ostali, bom rekel, v tem nekem javnem glasbenem šolstvu, kakorkoli. Opaziš, bom rekel, kakšne razlike, se pravi si, kadarkoli imel občutek, definitivno vemo, da si mojster, kar se tiče igranja na instrumente, tudi do tega bomo še prišla, kak si v bistvu v 2 urah posnel cel album, ne? Ampak nekdo, ki si ne predstavlja čisto točno, bi rekel, pa kak lahko samo znižal glasbeno šolo, pol tako kilometrino narediš se profesionalno ukvarja z glasbo, pa posnameš toliko albumov, pa pustiš taki pečat, ne? Ja, jaz mislim, da v mojem primeru seveda glasbena šola je pomembna, samo zdaj ti, če ne vadiš, tak ali tak ne more nič biti, ne? Jaz sem vadil glih tak, sem pač nisem več glasbeno šolo hodil. Ja, ja. Moj recept je bil vedno poslušanje, potem pač poskušaš najti to, kar slišiš, pa zaigrati, se pravi, ponoviti, ne? In s tem si zastriš posluh, glasbeni spomin, ne vem, jaz sem ogromno preposlušal, jaz sem določene albume celo vedel zaporedje komadov in lahko sem naprej zapel, v kjeri tonaliteti bo, ne? Ker pač toliko preposlušaš in to se ti potem vtisne v ta spomin in glasbeni spomin. Ja, ja, ja. In
to samo pomaga. No. Zdaj, so pa pač tudi druge variante, ne. Recimo, nekateri, ko pa pojejo cele knjige in knjige, sigurno tisto je super, ne. Ampak jaz pač sem ubral to bolj svobodnjaško pot. Vse, v bistvu, vsaj jaz sem tajega mnenja, da vedno je nekako ni prava pot samo ena ali samo druga. Ne. Vse tudi ti si to izkusil, vseeno si šel v glasbeno šolo, tam si pridobil, bomo rekli, neke osnove razumevanja, mogoče če ne druga, tono, pa se pravi samega koncepta ali pa tudi skladanja v končni fazi, pol pa si v bistvu z treniranjem posluha lahko to nekako razložil samem v sebi, pa dojel bistveno bolj poglobljeno in ti to potem bolj pomaga, ker slišiš stvari, ne da bi, kako bi rekel, mogo preveč razmišljati, mogoče kje si zdaj ti to vzel, odkot ti zdaj to razumeš, ampak razumeš zaradi tega, ker si toliko preposlušal glasbe, pa je ponotranje v bistvu, ne? Pač meni se to zdi ok, nekomu se zdi druga pot ok, ja, vsak mora sam odkriti, kaj mu najbolj ustreza, ne? Seveda. Tak da, ne vem, no, jaz nisem zdaj v stanju neke hude na svete delati, veš. Razumem. Ipak se vam za samo uka. Ja. Tak da, ne vem, meni funkcionira to. Še dan danes veliko muzike poslušam, predvsem klasično, sicer tudi drugo, čeprav ne rad sam kategoriziram glasbe, poznam samo dve kategorije, slabo pa dobro, ne? Ja, to je dobro. Kako bi rekel, ni neke pravilne začrtane poti za vsakega posameznika, vsak mora najti nekak svojo. Zelo bi pa si povedal tudi, kar se tiče glede tega, da ne razlikuješ žanrov, se pravi samo, ali ti je všeč glasba ali pa ne, ne. Tudi se mi zdi, da v modernem svetu, ok, neki žanri še obstajajo, ampak so te poti toliko že zabrisane, mogoče tudi med žanri, kar je na svoj način dobro, ker drugače ne bi imeli zaposlušati nekaj novega, kar bi po seveda požgečkalo naše vrbončice v možganih, bistvu, ja, ja. Ne. Tak da glasbene vrbončice. Glasbene vrbončice, tako odlično. Okrogli muzikantje, z njimi si potem, če prav razumem, so ustvarjal in profesionalno nastopal 20 let svojega življenja. Bi mogoče omenil, kdo so bili tvoji kolegi, glasbeniki v tem, samo pozdravimo koga, ali ste se pa razšli, predvidevam, potem še so... Ansambl še obstaja. Aha. Jaz sem 2019 zaključil, takrat sem zopet začel delati v Optiki in enostavno ni šlo več. V nedeljo zvečer igraš na neki zabavi, prideš ob 3-4 zjutraj domov, ob 8 moraš iti pa v Optiko in biti zbran, ne? To ne gre. Žal ni šlo in sem zaključil. Drugač pa igral sem še z 4 člani. Dvojčka Polanc iz Laškega, Leon in Robi, Marko Masnak iz Laškega tudi in žal že pokojni kitarist Franci Verbovšek, on je igral tudi bobne. In ravno danes, ko snemamo tole, je prva obletnica njegove smrti. Na današnji dan, lansko leto, nas je Franci zapustil po težki bolezni. Seveda, to je po 20 letih, ne? Je kar družina, let. Že skoraj, da, v bistvu, ja, ne, ja. Tak da, ja, dajmo se ga, bom rekel, spomniti v dobri luči, ne. Tako, ne, zagotovo je ogromno, bom rekel, nekih dobrih zgodb, ki ste jih skupaj doživela. Imaš mogoče kakšno res tako zanimivo prigodo z okroglimi muzikanti, mogoče, ki je celo ne bi smel povedati, pa bi jo, pa jo bom, zarupal našim gledalcem in poslušalcem. Ja, anekdot je ogromno, ne. Zdaj, kako tako, ko je ne bi upal, takih je tudi ogromno, ne. Verjamem, mogoče skoraj več kot onih, ko jih lahko povem. Ampak, ne vem, no, ne bi, rad se zdaj fokusiral na eno zgodbo, v glavnem veliko jih je, no. Se veš, v 20 letih pa če bi doživiš. Eno mogo zdaj izstreliti tako mogoče zanimivo. Se ti prislika, katera v misli? Ja, vseh to je to, ne, ker jih je toliko, da je toliko, in ponavadi
najprej pridejo v glavo tiste najbolj absurdne. Aha, ok, se pravi, bomo ta del malo, bomo rekli, pridržali. Tako, ja. Kulturno čisto. Ok, dobro, se pravi, če prav razumem, leta 2019 si potem ti se odcepil, nekako šel na svojo pot, tudi zaradi tega, ker si začel delati v družinskem podjetju v optiki. In od takrat dalje si, tudi ko smo se že prej malo pogovarjali, si rekel, da si malo itak spremenil pristop do same glasbe. Hkrati pa tudi mogoče malo poskusil ustvarjati v drugih glasbenih stilih. Bi lahko mogoče o tem kaj povedal? Ja, ok, zdaj, meni se jazz muzika zdela od nekde že privlačna, že ko sem bil mulc, ne. In seveda potem pač poslušaš to in probaš zopet ponoviti, ne, to, kar slišiš. Pa pridejo počasi z leti ideje za neke nove komade, ki jih slišiš v glavi in pač poskusiš, probaš, pa vidiš, kaj rata in imam srečo, da imam take prijatelje, da hočejo mojo muziko špilati in sem zelo vesel, da se to odraža potem na teh naših ploščah, ki jih posnamemo pa izdamo. Glede te zasedbe, se pravi, govorimo o klasični zasedbi narodno-zabavne glasbe, klarinet, trobenta, bas, kitara pa harmonika. Ta zasedba se mi je pa vedno zdela super. In vedno sem se spraševal, kak bi zvenelo, če bi poskusil s to zasedbo še kaj drugo narediti, se pravi, da se ne fokusiraš samo na polko in valček. Čeprav je že tu taka filozofija, da je, mislim, to je zelo težko izvajati kvalitetno, recimo dober valček z to zasedbo pa dobro polko zaigrati, to je zelo zahtevno. Ampak, da bi se poskusil z to platformo, se pravi, s to zasedbo odmakniti drugam. Se pravi, vzamemo to zasedbo in delamo umetniško glasbo. Ne glasbo za zabavo, ne? Se pravi, ne te 3-4 minutne komade za fešto, ampak resno glasbo. S to zasedbo. Ne? Je tudi pa minutaža teh pesmi daljša, oziroma ne obremenjujete se s tem. Tako, ne? Ni pomembna. Ne? Mm-hmm. Ni pomembna, ali je komad dolg 2 minute, ali pol minute, ali pa 15 minut. Ne? Samo, da je pač neka umetniška vsebina, ne. To mi je zelo privlačno bilo vedno, ampak, se pravi, ni bilo vedno možnosti za to. Zdaj pa ta možnost je in neznansko uživam v tem. Odlično. In ideje kar cvetijo. Ja, ja, vedno več jih je, ne. Vsako leto, zdaj v bistvu v zadnjih par let izdamo po 2 albuma. To je odlično. Glej, tule v bistvu imam zelo lepo pripravljeno, ker si v bistvu zelo lepo nam je tudi podaril z snemalcem Matejem. In tu piše sicer Hometown Suite. Ja, to je svita domačega kraja posvečena Rogaški Slatini. Oh, wow. Nastajala je v koronskih časih. In to je v bistvu taki protest, ne? Veš, sem rekel, ok, zdaj, če je korona, pa tudi snemali, ne bomo skupne. Bomo vsak posebej snemali jazz album. In to je, recimo za jazz muziko, pač to je skregano z logiko, ampak mi smo posneli album vsak posebej Hometown Suite za moj kraj. Ful lepo. Pač, ko me čakam, da prisluhnem, no? Želim ti obilo užitka. Ja, definitivno. V avto, na poti, domov bom zagotovo prisluhnil. Drugi album, ki pa ga držim v roki, pa je v bistvu Andrej Toplišek Kvintet. Prvi poskus je naslov. Tako. Pa daj še povej, kaj o tem. Ta koncept sem pa imel v glavi veliko let. Sicer to se mi je pač zdela taka... Dolgo časa se mi je zdela taka... eksotična ideja, nisem pričakoval, da se bo ta album kdaj realiziral, ne. Ker koncept je ta, ne. Ti imaš 5 glasbenikov, se pravi trobento, saksofon, klavir, kontrabas in bobne, ne. Se pravi klasični jazz kvintet. In vsi smo Slovenci, ne. Vsi
pač vsaka država ima svoje tiste, kak bi rekel, viže. Ne? Ja, mi Slovenci imamo svoje viže, recimo Hrvati imajo svoje viže, Italijani imajo svoje viže, Avstrijci imajo svoje viže. Vsak narod ima neke svoje tiste... ki ga tudi malo zanese, pol tak, glasbeno. Mislim, ne? Vsi imamo svojo glasbo. Ne? Res je. In zdaj, ne, ti imaš teh pet ljudi in vsak izmed teh pet ljudi se mora pač, da se med sabo povežemo, se pravi, nimamo nobenega komada, nimamo nobenega ritmičnega taktovskega načina, nič. Nimamo nič, nobenega komada, nič. Skratka, mi, ko pridemo skupaj, mi ne vemo, kar se igra, kaj se bo igralo. Ja. Eden začne in potem, se pravi, naloga teh petih glasbenikov je, da ustvarimo to slovensko, slovensko melodiko, da zazveni kot ena celota. In pač kolektivna improvizacija, no. Krajše rečeno. Ja, ja, ja. Ampak... sinhronizacija glasbenikov, v bistvu, ne? Ja, edino načelo, ki je, je to, da mora zveneti slovensko. To je edino pravilo, ne? Okay. Da naj zveni slovensko. Okay. In ta album je tak zelo poseben, ne? Mi smo šli v studio, smo dveh urah posneli ves material. In potem smo se čez en mesec dobili pri meni doma in poslušali teh 6 ali 7 komadov. In smo jim dali naslove. Noro, super! In smo jim dali naslove in izdali ploščo. Ja, ja, ja. En naslov, mislim, da je, ne vem, če se ne motim, če ni prvi. Bad Cookie. Bad Cookie, ja. Da povem to zgodbo. Okay. V Mariboru, v mariborskem studiju na RTV-ju je tonski mojster Kuki, ne? Kuki mu pravi, ne? Okay. Smiljan Grajf in Darko Kukovič. Ne? Aha. Darko Kukovič, Kuki je vzdevek. In ko mi pridemo zjutraj, jaz sem bil prvi tam, ne? Nekaj čez 8 zjutraj sem bil v studiju in Kuki to tam še vse ureja, ne? In znori, ne? Da mu je nekdo na napačen način ugasnil računalnik. Aha. In ni, se pravi, računalnik se ni užgal, ne? Je bilo treba varovalko menjati, ne? In to je na RTV-ju celi proces, ne? Razumem, ja. Da dobiš zdrževalca, varovalko in to, veš, to se čaka, ne? In potem je še bil en drugi problem in mi začnemo. Super feeling, komad, lep, rata, vse je noro, ne? In pač se ugasne snemalna naprava, pač ni snemala. Oj, oj, ja. In pa smo dali temu komado naslov Bad Cookie, ne? Aha, ker se dejansko na sredini... Ja. In ta komad se začne na sredini v bistvu. V bistvu se začne na sredini, ali se ja, čapo? Zdaj na CD-ju se začne na sredini, ne? In pač do konca. Okay. Ravno zaradi tega, ker se je snemalna naprava ugasnila, ne? Ja, ja. In nismo tisti... Pa glih, ne, največja fora je pa to, ne, ker mi je glih tak fajn en ton, tak visoki ton, na trobenti mi je radov in ga ni, ne. Ni se posnel, ne. Razumem, vedno ga boš ti nosil v, ja, v svojih mislih. Na plošči ga pa ni, ne. Da boš ga pa mogel pokazati, kako, ja, ne. In zdaj smo dali, potem smo dali pa naslov Bad Cookie, ne. V bistvu kar domiselno, moram reči. Mislim, ima smisel po vsem, kar si povedal, tako da zelo cool. Mi je pa zanimivo. Tu sicer vidim potem, je na nek način internacionalni tale album, zaradi tega, ker imena so v angleščini, edini pogoj pa je bil, da zveni slovensko. Tako, ja. Ne? Kar je cool, ker s tem tudi v tujino, v bistvu, kot glasbenik pošiljaš, bom rekel, neke glasove, se pravi, je možno lažje priti, bom rekel, do tega, ne? Ne vem, mogoče v jazz imamo vsi navado, da v angleščini povemo naslov, ne? Mogoče to tega hiba, ne? Ampak, ja, definitivno je pa album slovenski, ne? Koliko v bistvu si ti, bom rekel, fizično ustvaril albumo ali pa mogoče skladbi? Vem, da je to nepredstavljivo, ker je tega ogromno, ampak če bi neko številko nanizal, ne vem, rekel, kaj bi to bilo? Se pravi, plošč je trenutno, samo malo, mislim, da okrog 9 od leta
Kaj smo pa to, zdaj sem pa začel. Mislim, da... Zdaj, s temi zasedbami smo začeli leta 2017-2018. Pa prej sem imel tri, ne, in vsega skupaj je 9 plošč. Z okroglimi muzikanti? Z okroglimi muzikanti je pa, mislim, da okrog 8 plošč. Aha, še prej. Pravi, ja. Skupaj si šteto vseh tvojih ustvarjanj, na katerih si bil, si potem takem 17 plošč, bi lahko rekel. Ja, mislim, da je krepko čez 30, ker je še kot sideman, veš, ki je. Ne. Aha, še, imam še... potem še za druge, ko si sedel, ja, odlično. Ja. Aha, veliko, okay. Veliko je bilo, ampak... Vse veš, glasbeniki smo zelo radi v studiju in delamo, ne? Pa s drugimi sodelujemo, ja. In tako naprej in to, to mi je vedno bilo. Obrodi sadove, v bistvu, ja. Ne? Ujet trenutek zapisan v glasbo na nekem nosilcu zvoka, ne? Je pol tisto, kar ostane, kaj je super, odlično. Ok, se pravi, ko te ne najdemo v studiju, ko te ne najdemo na odru, najdete tu. Pa te najdemo tukaj, v vaši optiki, ki že, tako kot Music Max, v bistvu deluje 30 let. Tako. Zagotovo, tudi tako kot je glasba garaška in vse skupaj, tudi, bom rekel, ni mači kašelj 30 let vzdrževati, bom rekel, nek družinski posel, kot je tudi optika, čeprav dan danes smo se ravno hecali, ne? Vsi nosimo očala, tukaj prisotni. Bi mogoče malo opisal, bom rekel, tudi ta del tvojega življenja, ker nekako vidim, da vedno se je prepletalo ljubezen do glasbe in sama glasba in ljubezen tudi do optike, ker se vidi v bistvu, da tudi ogromno veš o enem in drugem in je nekak, mogoče tudi povezano lahko med sabo, ne? Ja, povezano. Zdaj ne vem, koliko je lahko povezano, ampak jaz pač skušam to povezovati, ne? drugač pa ja, mama je začela to družinsko podjetje in v bistvu delala cele dneve, ko sem bil še jaz otrok. Tako da ona nosi vse zasluge, pa seveda v podpori očeta. Vse zasluge za to, da je to danes pač eno dobro, ugledno podjetje, butično podjetje. Butično podjetje. Vedno na te lokaciji, ali se je lokacija kaj spremenila? Od začetka je bila optika v Celju. Aha. In takrat kot mali mulc, ne, sem jaz bil eden izmed prvih strank Music Maxa. Ne, cool. Ker sem šel recimo v Celje, ne, seveda sem še mogel iti pol malo Music Max pogledati. Se pravi, je bilo kar po poti do optike, je bilo še instrumenti za pogledanje. Seveda, seveda. Odlično. In ko mi je struna pošla na kitari, ne, je mogla mama iz Music Max po njo in mi je zvečer prinesti iz Celja. No vidiš, je bilo v bistvu kar koristno, mislim, ja, priročno bomo rekli seveda. Na nek način. Ne. Se pravi, najprej v Celju, potem pa... Potem pa tu, ja. Mislim, da 6 let v Celju, zdaj pa že... 24 let tu, ali 25. Mislim, da je celo 31 let že optika. Nisem zelo čisto prepričan. Ja, ni škodega. Sam bi samo rekel, tudi jaz, pač, ker nosim očala že vrsto let, lahko rečem, da že ko pač tu sedim, mi oči skačajo na zelo lepe okvire, ki jih imate tu, ne? Zato samo mogoče za vse naše gledalce, ki mogoče ne vejo, kje točno se nahaja, se pravi, naslov te optike, rečma kot shameless promotion, dajma povedati lokacijo, da jih povabimo tudi vsem v to butično optiko. Ja, super. Optika Topliček se nahaja v Rogaški Slatini na Celjski cesti 7 v tem poslovnem centru Sonce, ravno zraven našega novega spektakularnega stolpa. A, odlično. Super. kot smo že ugotovila, v bistvu 30 let ima Music Max, pa tudi optika. In me zanima, mislim, moj prvi stik zdaj je danes z tole optiko, ampak ti pa si že kot mulc si rekel v bistvu, zahajal v Music Max, takrat, ko je še bil v Celju,
še pred samim intervjujem si celo nekaj omenil na čisto prvi lokaciji, ki je jaz sploh zaradi pač moje starosti še ne, nisem poznal prej, no, bi lahko mogoče opisal še malo bolj, bom rekel, tvoj prvi obisk Music Max, jaz upam, da je, bil, da je bila dobra izkušnja. Seveda, no? Vedno je dobra izkušnja. Tako da, mogoče malo, kak ti je v bistvu sodelovati, ker tudi jaz, zdaj že v tem času, kaj sem Music Maxa, sem ugotovil, da v bistvu celoten kolektiv Music Maxa te zelo ceni, tudi naše vodstvo in zelo radi se v bistvu obrnemo na tebe, ko potrebujemo sploh kakšne glasbene spremljave, kakih dogodkov ali pa bilo kaj drugega, tudi za očala, zdaj naprej. Ja, meni je Music Max vedno pomagal. Mislim, nikoli ni bilo tak, da če sem kaj potreboval, da ne bi bilo, recimo, rešljiva situacija. Ne. Vedno se je dalo vse zmeniti. Tudi instrumente, veliko instrumentov sem kupil pri Music Maxu. Razno razni drugi material, se pravi, glede glasbene opreme. Prvič se pa spomnim še na stari lokaciji, ko sem prišel v Music Max, ne, veš, ko si mulc, ne, takrat še ni bilo. Takih trgovin, da si imel na enem mestu toliko instrumentov, ne, in prideš noti, wow, ne, instrumenti, ne. Takrat se spomnim, da je še Bogdan tam delal, pa Vilje Ograjenšek je bil eden izmed prvih zaposlenih. Ja, to je čisto na začetku, ne, tam nekje. Ja. 29 let nazaj, verjetno, ne. Se pa potem tudi spomnim, ravno smo se takrat z Majkom peljala na dan odprtih vrat v Krško. In se točno spomnim, da je tam bil še Zoran Košir. Pa smo pol nekaj skup špilali in na koncu smo jedli hamburgerje. Okay. To se spomnim. Okay, cool. Super. So bili dobri? Ja, vredno so bili, ja. Odlično. Definitivno, kot rečeno, Music Max je zelo hvaležen za tvojo podporo in to sodelovanje in prepletanje, jaz mislim, da bo še dolga leta trajalo in tudi želim tvoji družini in vašemu, bom rekel, poslanstvu, da to uspešno zgodbo še nadaljnih 30 pa še več let vsaj, bom rekel, dalje tako dobro vodi kot je. No? Ker, Hvala lepa. Tudi jaz se zahvaljujem Music Maxu za vso podporo do zdaj, pa upam, da še naprej ne. Definitivno. Ker smo ne, bom rekel, podcasti, ki jih prirejamo, so glasbene naravne in ker smo glasbena trgovina, bi bilo smiselno mogoče tudi malo spregovoriti, ne, se pravi, ti si zagotovo, ne, si rekel, Music Max ti je pomagal, pa to zagotovo, Music Max pomaga vsakemu, ki potrebuje kak instrument, ne, vse se da kupiti pri nas v končni fazi. Prej smo se, bom rekel, tudi malo pogovarjali, ker ti si res multiinstrumentalist, to bomo tudi skozi ta celoten, bom rekel, video pokazali, ne, smo dobili tvoje dovoljenje, da lahko kakšne YouTube posnetke, ki jih je malo morje, tudi noter zmontiramo, da malo popestrimo vse skupaj in jaz verjamem, da bo to naš Matej zrihtal, tak da bomo lahko tudi to videli pa slišali, se zelo veselim, je pa tak, ti si multiinstrumentalist, ko smo se malo pogovarjali pred samim začetkom, sem jaz kar štev ono na rok, koliko instrumentov si ti meni naštev, da jih igraš v bistvu, pa smo pol nekak 9 instrumentov ali nekaj takega celo, ne. No, zdaj nisem več aktiven, tak, ne. Zdaj sem razumem. V optiki, tak da zdaj je še v bistvu aktivno igram harmoniko, pa trobento, pa klavir, občasno, no. Moram pa reči, da bas kitaro z Music Maxa, Fender, Geddy Lee modeli, pa z užitkom vedno zamem v roke, ne. Res. In vedno snemamo tudi z njo, ne. Več ali manj skos. Se pravi, ko snemaš, vem, sodeluješ z zelo velikim naborom dobrih glasbenikov, ampak ko pa gre, bom rekel, da sam proces pisanja, recimo skladanja kakšnih tvojih, bom rekel, pesmi, tudi sam verjetno kdaj poprimeš za instrumente, kadar ne gre za neko, bom rekel, prav specifično idejo po ustvarjanju džeza, freestyle in podobno? Moreš. V bistvu jaz na tak način lažje prijem do tistega, oziroma tisto, kar v glavi slišiš, ne,
lažje potem raziščeš, ker v končni fazi moraš note napisati za glasbenike, da potem to skup rata. Čeprav zdaj zadnje čase ne rabim več pisati, sodelujem s takimi, da se kar pogovorimo in to kar gre, hvala Bogu, to je zelo hitro. Ne? Včasih še napišem kakšne note, ampak mi ni treba več. No. Ampak seveda, ja, ko zameš v roke ta inštrument, pa on inštrument, pa zopet naslednji, pač vidiš, kam lahko stvar gre. Ne? Tako da to mi malo pomaga. Ja. Odlično. Trenutno tudi ustvarjaš na kakem novem projektu? Ja, letos maja izide ta dva projekta, dve plošče. Letni časi z jazz kvintetom, z godalnim orkestrom. Okay. 18 članska zasedba. Ja, ja. Tudi, ni enostavno, verjetno. Ni enostavno, že to vse skup zorganizirati. Samo ene vaje smo imeli, ne, in aha, potem šli v studio snemati, ne. Wow. Spravi, že posneto, pa se peče. Ja, domače rečeno. Zdaj se zaključuje, ja. Ja, aha. Pa še ta drugi album izide letos, zadnji v trilogiji mojega septeta, aha, se pravi ta Oberkrainer trilogija. Ok, dobro. Ne? To so tri albumi. Okay. Začela se je ta trilogija 2018. Prvi album je imel naslov, je bil v nemškem jeziku, je imel naslov Postkarte o Sloveniji, ne? Okay. Razglednica Slovenije. Še je, ja. Drugi album je imel naslov Tradicija in umetnost, se pravi Tradicija in umetnost te Oberkrainer muzike. In zdaj je ta tretji, zadnji album v tej trilogiji nosi naslov Pripovedovalec zgodb. Aha. Tak da otvoritev oziroma prezentacija tega zadnjega albuma bo 14. in 15. maja letos v Kulturnem centru Rogaška Slatina. Čestitke, 16. maja pa prezentacija letnih časov. Okay. Zelo zanimivo. Upam, da bomo dovolj hitro tale video ven spravili, da lahko še z tem povabilom tudi pritegnemo koga, da pride na to. Vabljeni. Bi mogoče še, bom rekel, sploh o tem pripovedovalcu zgod, mogoče nam dal mogoče kakšen pogled še malo bolj, kaj nas čaka tu na tem albumu. Ja, ta album je seveda ljubezenski. Ne? Ta zgodba, ki jo ta pripovedovalec pripoveduje, je ljubezenska o fantu in punci. Aha. Fant je slovenskega rodu, okay, punca je pa Kanadčanka, okay, in se zaljubita in se seveda skup preselita v našo lepo Slovenijo in potem vsak pove svojo zgodbo, ne? Se pravi punca pove svojo zgodbo in fant pove svojo zgodbo. Se pravi vsak opiše to ljubezensko zgodbo iz svojega aspekta. Pa so to, bom rekel, v eni skladbi se prepletata dve zgodbi, ali je to ločeno na nek način? Ločeno. Neko zaporedje, kot zgodba, kot koncept nek? Ja, tako, to so različne skladbe. Je pa res, da punca poje v angleščini, fant pa v slovenščini. O, oh, wow, ok, se pravi, si lahko prav predstavljaš. Naslednja faza je v bistvu, da se film posname po tej ja, glasbi. Ja, recimo, lahko bi se, ne? Lahko bi se, ne? Oziroma, itak, jaz sem sam mnenja, da ko je glasba tako dobra, lahko ti zapreš oči in jaz verjamem, da bo to tudi pri temo in je kot da bi bral knjigo ali pa gledal film v končni fazi lahko celo. Ja, na meni je tak, ja. Ker definitivno že sam koncept pri tebi, ko se pogovarjamo recimo ali pa ko smo se kadarkoli pogovarjamo o glasbi, mi je zelo všeč zaradi tega, ker ti glasbo se mi zdi dokaj močno povezuješ z nekimi čustvi in pa, bom rekel, občutki, ki jih probaš potem nanizati skozi glasbo, ker glasba kot taka instrumentalna je univerzalni jezik, ne? In na podlagi tega zelo lahko vzbudiš v poslušalcu ali pa probaš vzbuditi neka emocije, čustva, ja. Emocija, ja, ki jih ti v bistvu nanizaš in je lahko on v končni fazi z drugega konca sveta tudi ne razume slovensko, razume melodijo, ne? Tako. To mi je zelo všeč pri tebi v bistvu, no, kar sem tako opazil in se mi zdi, da
ti albumi, ki še prihajajo, pa že ti, ki so, bojo tisti, ki jim bojo znali prisluhniti, jih bojo zelo cenili. No. Upam. Drugače je pa to moje smisel, oziroma v tem vidim največji smisel, da pač zgodbo poveš, ne, skozi, pač nisem pisatelj, da bi pisal knjigo, mogoče kdaj, ne, pač naredim album, ne, in tam pač to zgodbo skozi glasbo poveš, ne. Super, odlično. Dosti vsega, bom rekel, smo že povedala, jaz sem zelo hvaležen, ker si nam dal tak vpogled ne samo v to, da glasbena pot ni samo črno-bela, da se da zraven tega v bistvu še profesionalno ukvarjati. Hkrati, čeprav praviš, da je glasba zdaj bolj tvoj hobi, pa delo tukaj v optiki služba, ne, na nek način, se še mi vedno zdi, da je tvoja strast enaka ali pa še večja do glasbe, kot je kadarkoli bila, plus tega, da si omenil, da si še bolj produktiven, konec koncev, v bistvu v sami glasbi. Verjetno je ta ljubezen se zdaj še poglobila, ne? Mm. Je pa res, ja zelo uživam v tem ustvarjanju in še enkrat poudarjam, veliko srečo imam, da imam prijatelje, ko hočejo to mojo glasbo igrati in res vsi so vrhunski glasbeniki, tako da upam, da ostane tak naprej, pa da še naredimo veliko dobre muzike. Zagotovo. Ker so prijatelji dobri, se rodi to dobra glasba ponavadi. Sigurno, sigurno. Se pravi, glasbena pot ni črno-bela, spoznali smo tako tvoje delo v optiki, kot profesionalno delo v glasbi in pa zdaj, ko ustvarjaš. Bom rekel, kaj pa Andrej Toplišek počne te dni, se pravi, dobili smo nek pregled tudi skozi, bomo rekli, koronske čase, ne, ki jih ne moramo zanikati, da jih ni bilo. Kaj pa dan danes počneš? Ok, delaš v optiki, ustvarjaš glasbo, kaj pa, ko se s tem ne ukvarjaš? Kaj so tvoji hobi, mogoče kaki drugi, oziroma kje si na poti življenja? Zdaj ravno kar razmišljam o tem, da bi mogoče začel malo fotografirati, ker sem iz predala potegnal stari fotoaparat. Ne, se ne. Žal mi čas ne dopušča, še kakega drugega hobija, ampak imamo pa psa, ne. Z njim se vsakodnevno ukvarjamo vsi in druge obveznosti, družina, otroci, se veš, standard. Se pravi, vedno je pestro. Vedno, vedno. Dolg čas ni, kar je super. Od jutra, od 6:30 do 10:30 zvečer je skos akcija. Ja, verjamem. Kak, bom rekel, pol si organiziraš v bistvu čas za glasbo? Zelo težko. Zelo težko, ok. Ne bi tako van odgovor. Ampak zagotovo imaš kak kotiček, kjer se, ko te zadane kreativnost, lahko skriješ, pa zaigraš, imaš kak tak kotiček doma, studio, mogoče domači. Ja, zdaj v starih hiši sem seveda zavzel spodnje prostore, ne. Zdaj smo se preselili v novo, tako da zdaj v novi hiši imam pa prav splaniran studio, kje bo, sobe, live room, kabino, režijo, vse, tudi eno malo kuhinjo. Definitivno, mora biti, lačen ne moreš. Lačen pa že ne moreš igrati. In jaz upam, da bom tu imel tisti mir, ne, da sem lahko zaprl, recimo v optiki, vzel dopust za 14 dni, pa se zaprl v studio. Kaj pa ne, odlično. Želim ti obilo uspeha, se pravi, da ti to planiranje oziroma dizajniranje, pa potem tudi, kaj treba to vse skupaj narediti, da ti bo čim bolj tako uspelo, da ti bo dobro, hvala, upam, da boš lahko še več, bom rekel, Sloveniji in vsem poslušalcem v bistvu dal tvoje glasbe, no, ker, kot že rečeno, ne vem, če se zavedaš, ampak zagotovo ogromno od naših poslušalcev te spremlja, bodi si, so to neki tvoji kolegi ali pa nekdo, ki te je kjerkoli, bom rekel, slišal nastopati živo. V vsakem primeru, če si 20 let profesionalno na terenu, postiš svoj pečat, tudi zaradi tega, ker si te zagotovo
en mulj spomni, kak si igral na odru, pa bi on tudi rad enkrat tako igral. Upam, da se tega zavedaš. Pa me samo zanima, bi imel mogoče kak na svet za nekega, bom rekel, glasbenika, ki v tem času, v katerem zdaj živimo, želi, bom rekel, uspeti ali pa rečemo bolj ustvarjati, pa zaradi tega, ker je itak vse ful dostopno, na koncu koncev ne veš sploh, kako bi se lotil tega. Kaj bi bil nek tak tvoj nasvet nadobudnim mladim glasbenikom? Ja, zdaj, če hoče kdo uspeti, pa jaz nisem ti pravi naslov, da mu svetujem, ampak zdaj, kar se pa tiče ustvarjanja, pa definitivno vsak naj igra tisto, kar sliši v glavi, kar čuti, pa slediti temu, ne. Pa vidiš, kam te pripelje, kako muziko narediš, kaj zaigraš, pa čim več igrat, pa čim manj razmišljati, koliko boš s tem zaslužil. Tako, se pravi, čim več igrat, hrati se čim več motiti, ker tako, iz napak se učiš, tako. In delati zaradi lastne duše, se pravi. Tako, takrat pride najlepša muzika, ne. Ja. Zdaj, če že kar na začetku razmišljaš, kaka mora biti muzika, da jo boš čim bolje prodal, ne, potem se moraš prilagajati tem nenapisanim trendom, ampak ne vem, no, jaz sem bolj pristaš tega, da mora muzika biti umetniška, pa mm-hmm. da ti iz sebe ven, ker teh trendov, pa teh aktualnih stvari je preveč, oziroma veliko jih je in svet ne rabi še enega glasbenika, ki bo šel v ta trend, ne. Ker, ta kaos. Ja, tam je vedno vsega dovolj, ne. Pač vsak more odkriti v sebi tisto, kar je v njemu edinstveno, ne. Se pravi, vsak človek je nekaj posebnega. In če lahko to čez muziko poveš, pa daš poslušalcem, oziroma prvi vrsti daš sebi. Tako, da si sam zadovoljen s sabo. Pol je to zmaga. Ja. Ne? Pol je to, za mene je to, jaz v tem se počutim večjega zmagovalca, če sam sebe z mojo muziko zadovolim, kot pa, da bi zdaj, ne vem, ustvaril nek hit, ki bi bil z pomočjo powerplay sredstev zdaj aktualen eno leto in jaz potem rekel. Ja, res je, res je. Razumem, ja. Zelo dober na sredstvo. Čeprav tudi to more biti, ne. Vse more biti to, ne. Vse more biti pop muzika, ta aktualna, ko je zdaj, more biti. Ampak fajn je, če pa še ostajajo tisti muzičari, ko sledijo temu, kar čutijo tudi. Kar čutijo, kar slišijo, kar bi radi tudi povedali, da tako. Povejo brez. Tako. Ni pa nič narobe, če poveš tisto, kar čutiš, pa če s tem ogromno zaslužiš. Ne. Nič ni narobe. To pa se do mene bi bralo. Ne, to ni nič narobe. To pa je po moje kar win-win situacija, ja, tako da v tem primeru je to po moje nekaj, kar si vsak glasbenik želi, ampak definitivno je, kot si omenil, prava pot, da do tega pride s tem, da posluša svoje srce, pa proba nekaj edinstvenega v stvari. Tako. Predvsem to je. Tak da, odlično. Povej še mogoče samo za konec. Omenila sva že, se pravi, kdaj bojo prišli, da so predstavitve CD-jev albumov, še mogoče kaka taka, oziroma, kje te lahko ljudje najdejo, mogoče na kakem, bom rekel, nastopu, socialnem omrežju, če želijo tvojo glasbo, v bistvu tudi kot tak pride do nje, ne? Se pravi, imaš mogoče ta socialna mreža, Facebook, Instagram. To vse, Facebook in Instagram mi ureja žena, ne? Super, potem si pa tak zmaga. Ja. To je že na profilni voje potem. Tako, ja. Drugač pa YouTube kanal, ga ima tudi ona, ne? Aha, ok. Ja. Se pravi, Andrej Toblišek in tako. Pa seveda na CD ploščah in vinilnih ploščah. Tako. To je to. Pa na koncertih, kjer se izvaja moja muzika. Odlično.
Andrej, jaz se ti bom rekel, najlepše zahvaljujem, da si nas tako lepo sprejel v vašo družinsko optiko. Hvala vam. In tudi pogovor s tabo je bil izredno, bom rekel, navdihujoč. Hvala. Sploh z tega nekega drugačnega pogleda tudi na glasbo, bolj iz, bom rekel, terenskega vidika, kot pa čisto nekega šolskega, ne? Tako da, najlepša hvala. Enako, hvala zagotovo tebi in vsem vidimo, vam. Da bomo Maxu zdaj povedala o tem, da smo se zmenili, da bom tudi očala kupo tukaj naslednja, ne? Ampak se veselim, no, kadarkoli se vidimo, se pravi, ali je to v Music Maxu, zagotovo pridem sem, ker je butična trgovina in lahko samo tako, v bistvu pridejo stranke, da pridejo dejansko do vas, tako, ne, kar ima tudi svoj čar in je super. Tako da, še enkrat najlepša hvala, enako. Želim ti še obilo dobre glasbe v celotnem tvojem življenju, čim več ustvarjanja, pa tudi čim manj mogoče kakih polomljenih očal ali pa kaj takega in se vidimo, no? Ja, hvala, lep pozdrav vsem v Music Maxu in upam, da se vidimo, ja, čim prej. Vsekakor, hvala tudi tebi. Dragi gledalci, drage gledalke, vidimo se v naslednji epizodi, če imate kakršenkoli predlog, kdo bi naj bil naslednji najboljši glasbenik iz Slovenije, za katerim bomo priredili podcast, napišite spodaj v komentar, drugače pa se vidimo do naslednjič.